Mi smo ekološka kmetija Brhanovi iz Slovenije, smo pa na regiji Brkini, to je zraven Kozine, 30 km od Kopra, 100 km iz Ljubljane. In smo ekološka kmetija s poreklom več kot 200 let. Smo že generacija, ko gre ena od drugo in se med sabo podajamo projekte oziroma, ko bi tam rekli, ljubezen do kmetijstva in narave in trajnosti. In smo na 1000, ne, nismo na 1000, ni res, smo na 700 metrov. 700 nadmorske višine, imamo zemljo, tačno zelo zanimivo, zelo malo zemlje je, tako da smo ljubitelji, da se ohrani zemljo, da se jo neguje, da skrbimo za njive, da delamo, kako se reče, ko se vrti. Kolobarjenje. In zdaj v generaciji, katero vodi Bogdan, imamo pa ekološko predelavo zelenjave, imamo kar 3 veje, oziroma 2 glavne, na ekološko kmetijo zelenjave in živinorejo. Jaz sem začel z ekološko zelenjavo, zato ker ni pesticidov, tle ni tovaren, smo na odmaknjenem delu, tako da je zelo malo prometa in ekološko so, ker je zdravo in ni onesnaževanja, ni špricanja. In delamo vse na roke, plejemo, sadimo, pobiramo. In so tudi taki tereni, ker ni za velike količine, bi rekel, za velike površine, enokulturo, monokulturno kmetovanje. Problem je pri ekološkem kmetovanju največ. Mi smo tako visoka nadmorska višina, da ni dosti žuželk in, kako bi rekli, malih živali, da ima reč. Žuželk, hrošč in tega. In malo je tudi, malo je bolezni, kot je paranospora in teh, ker nadmorska višina, ko je, manj je tega. Največji problem trenutno so polži, ker zdaj je tako velika populacija v par letih, da je to velik problem. In seveda kolobar, glavanje po kolobar zaradi, da ni bolezni. Trenutno zdaj imamo zadosti njiv, da se lahko kolobar, ker pa je bil to problem. Kako pa je divjad in volkovi? Ja, dobro, to je drugo. Problem tle naših krajih je, ker je 70% zaraščenost površine in imamo zelo dosti divjih živali, kot prašič, volk, jelenjad, srnjad, šakali, lisice. To je pa zelo velik problem, zato treba vse njive graditi, električnega pastirja, ker je velik strošek tega.
Gostimo že več kot 9 let. In... Ne, Jonas je 2012 let, nekaj 11 let. Ker Jonas je bil ne, Patrik. S Patrikom smo začeli. S Patrik 9 let že gostimo. In kaj lahko delajo prostovoljci pri nas? Pri nas učijo vse, od tega, kako se sadi, pleje, pobira, sploh dobijo respekt do same zelenjave. Živi na kmetiji na splošno. Tako, kaj je življenje na kmetiji? Izven mest, ki večina je ljudi iz mest. Eno spoštovanje do same narave, ne? Ja. Kaj pomeni živeti tle, kaj pomeni, da je tu način življenja, da ni oni hollywoodski film. In da vidijo, kako se predeluje, kako rase, kak problem je to predelati. Pa ni vse to, kar samo stisneš na beton in zraz. Ja, Interspar. I stayed in the farm for 5 weeks now, and so it's a farm when we harvest and prepare the vegetables for the market. So actually I learned a lot of different tasks, from harvesting, planting vegetables, so in the greenhouse or in the fields, but also to prepare, wash, clean everything for the market. And I also went to the market, so I could almost see the beginning of the walk until the end with the customers. So it was a very interesting things to do. In this roofing we are many volunteers. And we all work for the vegetable parts. So the good thing about that we can meet really other people, and that was very good, from a lot of countries, as that was interesting. We talked about the culture, the language, we just had a lot of fun. And the other part, not that nice part of this, is that we don't live with the family. Actually, we don't really see them. We spend just the time with when we work with Metka. She's the manager of the volunteers, but not that much with the other employees or Bogdan, the chief of the farm. So that was a missing thing for me. But otherwise, I really liked this place. I could learn many Slovenian words, so that's also very cool. Podpora kmetijstvu v Sloveniji je zmeraj slabša. Ne vem, zdaj je tle politika evropska in slovenska, zmeraj manj podpirajo, zmeraj več teže je, zmeraj več papirologije želijo, zmeraj birokracija je zelo zapletena. Je pa profil kmeta zmeraj bolj izobražen. Ja, moraš biti že... Pa tudi smo avtomatsko z univerzo. Ja, moraš biti že študiran, ker moraš ni kmet kot kmet, moraš biti poslovni človek, marketing moraš, vse. Ni pa eden, ki dela v službi, ne vem, za strojem, pometa, dela ena stvar, kmet ima 5 vrst, bi rekel, da lahko preživiš na rekovajih. Ker moraš se sam, ker pač se ne moreš privoščiti, da bo tu delalo 5 ljudi, 5 organizacij, ki preveč stane. Še kaj. Povezovanje kmetov, znanje, deljenje znanja. To je pa slovenska navašljivost. Zelo malo se med sabo delijo izkušnje, govorijo, pomagajo, sploh da ne govorimo. Moraš se sam organizirati, sam brati, sam hoditi na kakšne tečaje, predavanja, da se izobražiš. Je zelo malo povezovalnosti in skupnosti. Včasih je to bilo, v starih časih, zdaj pa je to mali, a ni tega. Vsi vsak zase. Še posebej v zadnjih 3-4 letih, prav odkar je bil COVID, zime ni več.
ko je COVID začel, Dobro, že malo. da že malo prej, no, 5 let. tudi 11 let lahko rečemo, Jonas je bil zadnji sneh, ne? 2012 smo imeli zadnjo zimo, da je bil sneh, meter snega. In od takrat naprej ni snega, ni poletja so vroča, so krajše zime, vse je. In je, ne da se več tako delati, kot se je delalo prej. Edino, kar je dobro za nas, ker so daljše zime, dobimo mi malo več časa za delati na njivi. Ne? Je pa slabše, ker zimska zelenjava ne uspeva in imamo ogromne izgube. Ja, ker je prevroče, niso navajeni na te sadike na to temperaturo, recimo kot brokoli, zdaj je že zgnil vsak, ker bi mogli pa zdaj lih začeti pobirati brokoli. Vse je pa zgodaj, ratelo. Daj mi je to točno. To boš ti povedal, ja, pa še pa kaj imaš ti najrajši pri tvoji kmetiji? Niti ne vem, kaj mi že to dam. Tako spontano. Kaj ti so, ker te vleče naprej, da to sploh delaš? Zelenjava, da vidiš, kako rasa, to kot govorimo, od sajenja do pobiranja. Zadovoljstvo, da nekaj pridelaš, nekaj vzameš v roko, nekaj prodaš, da so stranke zadovoljne na tržnicah. To je nekaj. Ta glavno, zakaj delaš toliko cajta, se mučiš, ker vidiš ti drugih ljudi, veselje, kvaliteta, okusi, ker je ekološko to. Da se vrnejo k tebi nazaj in dobiš v njih odzivnje. Ja, radovolje pridajo, veselje. Kaj pa ti, Metka? Pa jaz, isto kot ti. To, da te polno, to, kar radi delamo, kar verjamemo, da nas res tu polne, da ne samo, ker to je prav način življenja, da to, kar delamo, da je tudi naše življenje, da ni nekaj, da govorimo in nekaj drugega delamo, ampak res živimo to, kar delimo z ljudmi in kar preko zelenjave ponudimo končnemu kupcu, oziroma mi rečemo prijatelji našim strankam, ker res smo ratali z marsikatero stranko povezani in tudi prijatelji izven tržnice in na tržnici, po tržnici. Ja, to predvsem ta krog, ko se je sklenil, da veš, zakaj delaš. To. Non so nada. No, because then all the chairs are like... Se empaña del vapor. Yeah, mixing together garlic, so everything... Everybody's thinking the farmers are like this. Yeah. And the money is falling from the sky, no? Can you tell us a bit about the situation of the farmers in Slovenia? Like if you know something about how the farmers, if they receive any help from the government or if they are organic. I don't know if you can say the characteristic. Sorry, you'll have to cut. And cut!